Živjo, sem Matej Cepin in poslušate 45. epizodo podcasta Goreči grm. Glede na to, da smo v adventu, se mi zdi smiselno v njej spregovoriti o družini. Natančneje o delu z družinami in o delu za družine. Zato tokrat gostim Natalijo Podjavoršek, ženo, mamo ter učiteljico matematike in fizike iz Domžal, ki je v tamkajšnji župniji ustanovila tako imenovano družinsko katehezo. Stvar se je začela pred 11 leti, ko Nataliji kot mami novopečenega šolarčka ni bilo jasno, zakaj bi opravljala zgolj vlogo taksistke, ki otroka pripelje na verouk in ga tam čaka, ko pa bi duhovne spodbude morda še bolj kot sin potrebovala v bistem času tudi ona sama. Danes družinska katehiza v Domžalah združuje več 10 družin, ki se tedensko dobivajo, pogovarjajo, športajo, letujejo, pripravljajo predstave, maše, predvsem pa jih kot navdih jemlje marsikatera druga župnija. Seveda me je zanimalo, kako Nataliji uspe vsak teden v dogajanje vlagati toliko časa, kljub družini, pa kako znotraj gibanja vzgaja nove voditelje ali se kdaj naveliča in zakaj se ji sploh zdi smiselno ta velikanski stroj poganjati. No, na koncu pa sva spregovorila tudi o enem njenem zelo močnem gorečem grmu, ki pa naj v vodu ustane še skrivnost. Vzemite si v tem času tudi vi, čas za svoje najbližje, pišite na matej@socialna-akademija.si, pridružite se skupini Goreči grm na Facebooku, zdaj pa gremo kar v akcijo. Že veš, kaj je tvoj edinstven prispevek k boljšemu svetu in kako ga udejanjiti? V podcastu Goreči grm razkrivamo močne zgodbe tistih, ki že živijo svoje poslanstvo, zato da lahko ti najdeš navdih, prepoznaš svoje goreče grme in pogumno stopiš na novo pot. Živjo Natalija, dobrodošla v mojem podcastu. Pozdravljen, Matej, pozdravljen. Lepo te je videti, isto zgledaš kot pred 25 leti, ko sva se prvič spoznala. Očitno sva se spoznala, preden sem se ustrigla, ja. Potem pa se kar nekaj časa nisva nič videla in zdaj ponovno, malo bolj intenzivno spet, prek projekta Počimo mehurčke smo skupaj gostili tele naše turke na družinski katehezi v Domžalah. Tako je. Ena stvar mi odseva. V vsem tem času, ko sem te pred 25 leti spoznal na študentski skupini pri Patru Gostečniku, si bila tam tako med 100-150 ljudmi, tako daleč najbolj izstopajoča, najbolj aktivna, tista, ki se je angažirala za celo skupino. Ko te zdaj gledam po četrt stoletja, si tudi v Domžalah tako ena najvidnejših osebnosti, pa nevidnejših, da želi izstopati, ampak najvidnejših potem, da si nosilka, da si stebr tam vseh teh stvarih. Daj mi povej, a je bilo vmes kakšno obdobje vse en, ne vem, rojevanje otrok ali kaj, ko si bila malo manj družbeno angažirana ali pa župnijsko angažirana ali si skos taka? Ne, sigurno je bilo malenko zatišje, nikoli ni bilo pa nič. Meni so sicer rekli sodelavci, ko sem bila s prvim otrokom noseča, no se zdaj le še, pa boš mogla pa stvari spustiti z rok. In jaz sem takrat rekla, le jaz bom spustila tisto, kar bom čutila, da ne morem več pelati in isto bom mož naredil, ne bomo pa sam zaradi tega, ker sva se poročila, zdaj stvari spustila, pa pol, zato, ker imava otroke stvari spustila. Jaz vem, da sem takrat, ko sem rodila prvega otroka, da sem še vodila otroški zborček pri Frančiškanih na Tromostovju in ko smo imeli krst, je bil krst čudovit, ampak jaz sem dirigirala, še vedno ti smo v zboru in sine je bil pač v naročju zraven, z eno roko si mako, z drugo je bil zraven. Zdaj je glasbenih, očitno stvari dobro vplivajo na njega. Ne, se ne vem, jaz se tako ne spoznam na dirigiranje, pol če sam z eno roko mahaš, ma, sam gre, pol zbora gre. Poje. Ali... Za te, ne, ne, pojejo bojo, so bili navajeni tako. Si v tempo in pokazal in to je šlo. Mi smo to peli tudi sam na poglede, to niso taki prave dirigentske vode, ampak jaz pravim, petje s srcem, premašajo treba bolj kot z glasom pet za srcem in pravijo, da to znam spodbuditi, petje s srcem, čeprav moja glasbena izobrazba ni. Ti mnogo poslušalcev tega podcasta, vem za njih, je bilo blazno aktivnih do svoje poroke, do svoje ustanovitve družine, so bili skautski voditelji, oratorijski voditelji in podobne stvari. Potem se je pa kar mal, aj ko misliš, aj to v naši kulturi, da pol mal nehaš, ali je itak prav, ne? Ali lej, kaj? Jaz časih rečem, da je mogoče najbolj zaslužen za to, da sem jaz še vedno tako aktivna župnik v moji krstni župniji. Aha. Mi smo imeli tam gospoda župnika,
ki ga nismo imeli najrajši, bil je pa tam ves čas, pa nič nismo smeli lajki delati, ker ničesar nismo znali. Ste bili ta pravi lajki, tudi v drugem pomenu. To besedno, edino, kar sem lahko tisti župniji delala, je bilo, da sem lahko na koro pela, ker ga je pač vodila ena snunca, to od tretjega razreda naprej in nič druga se ni dogajalo. In potem, ko enkrat prideš v Ljubljano, k Frančiškanom, prvič v cerko in pride nekdo k tebi in reče, boš ti danes berilo prebrala in ti rečeš, pa kje pa, poslušte, jaz sem zdaj prvič v prestolnici, jaz ne znam berila prebrati niti v svojem majhnem selu, a ne? Kako ga bom tukaj prebrala? In te potem malo pogleda, pa prav seveda ti to zmoreš, ne? Ugotoviš, da obstajajo tudi skupnosti, kjer imamo lajki svoje mesto in da lahko delaš, kakor želiš, če si le pripravljen. In da ti pri tem celo pomagajo, kličejo blagoslova na tvoje delo in tak naprej. In ko enkrat to doživiš, ne maraš več suše. Maš okus polne hrane, ne? Tako, ja, in potem nisi več zadovoljen s čim koli. Sej štima tudi, če je pusta, ne? Ampak ja, imaš tako, drug okus. Tako, in ti imaš drug okus in ti nekaj hočeš imeti, zate ni več zadost ena maša, ki je odpikana in to je končano, ampak ti veš, da želiš pri maši srečevati brate in sestre, če pa želiš srečevati brate in sestre, pa pomeni, da moraš ti ljudje spoznati, to pa pomeni, da moraš narediti eno skupnost in je potem to res eno veselo srečanje vernikov, otrok istega očeta. In se mi zdi, da se s tem enkrat okužiš in gre. Zdaj tako je, jaz imam samo dva živa otroka, enega imamo že v nebesih, več ni šlo, takrat je bilo hudo, ko se je to zgodil pri tretjem, pa je takrat pater Pavle Jakopov tako modro rekel, a našo zakonsko skupino vodi vaš čas že, odkar sem jaz poročena, in je rekel, veš, jaz sem v bistvu vesel, da imaš ti samo dva živa otroka. Pa ga vsi tako malo grdo pogledamo, kaj se to človek gre, ne? Lej, vse malo je egoistično, ampak poglej, če bi vsi ljudje, ki imajo smisel za delo z drugimi ljudmi, imeli velike družine, potem v tistem obdobju, ko imajo dejansko največ energije, ne bi mogli delati z drugimi ljudmi in taka širša skupnost ne bi imela kaj dosto od njih, sej ne na prostovoljna bazi, imaš službo, imaš družino, konec, ti imaš pa dva otroka, pa jaz verjamem, da boš lahko še kaj dobrega za druge naredila. Pa recimo, da je tu družinska kateheza za eno od teh otrok, ki se pojavi, ker pač ni bilo priložnosti oziroma zdravje ni dopuščalo še enega. Morda ta mali svetniček v nebesih, tudi zavetnik te vaše družinske kateheze v Domžalah. Nismo mu še nadeli tega imena, gotov je pa pomembna oseba. No. Kako že pravijo, Bog zapre eno pot, odpre drugo. Sicer res, ko si v trenutnem trenutku, pa gledaš na stvari, te ene stvari jezijo, se ti ne zdijo vredo, ne vidiš smisla, za kva se to more dogajati, ampak na koncu vidiš, da se vse to tako lepo zapelje in da bi bilo prav škoda, če ne bi bilo tudi tiste grozne ovire kamna ali karkoli tam na cesti, ki ti je že rešil na živce, ki si mogel iti po drugi poti, zato ker se marsikaj ne bi zgodilo, če ne bi bilo točno tako, kot je. Natalija, veš, koliko stvari si ti zdaj le navrgla v temle odgovoru, kar prekipevam od vprašanj. Eno je recimo ta tvoj prihod v Ljubljano, to se že spomnim takrat, pred četrt stoletja si o njem govorila. Kdaj si sploh prišla v Ljubljano, s kakšnimi občutki si vstopla v tisto cerku, kakšni goreči grmi so takrat bili, kakšne ovire so bile? Zdaj tako, jaz imam dve starejši sestri, ki sta mi malo otirali pot. Oni dve sta starejši, pred mano sta šli študirati, v Ljubljano jaz sem prišla še kot zadnja in obe sta bile kuhani in pečeni pri Frančiškanih. Jaz sem poznala nekaj cilkašev, nekaj mladine, tega o tem. Hkrati sem pa vedela, da imajo moje sestre kar malo težav pri študiju sploh na začetku in zato sem se jaz za sveto zaobljubila, da jaz ne bom pri Frančiškanih aktivna. Ampak da moja naloga bo to, da doštudiram z odliko, kot se šika, a ne, edino, kjer sem si postila malo odprta vrata, so bilo to, da sem pela pri Cilki, akademskem pevskem zboru, zraven pa študirala matematiko. To je res gledal, ves čas tako, tega sem se držala. Koliko let? Mesecih, praši. Koliko let? Eno leto. Jaz sem na tisto res hodila, drugi so me vabili, sestre, pa to, daj prid, prid. Pa ko enkrat greš tako, te kar napadejo, daj prid, boš molo, to vse. Pa v bistvu to je še bilo preko, sem prišla še preko študenta delati nekaj v Ljubljano, da so mi že prišli reči za tisto. Kaj si bila še srednja šolka? Okay. Srednja šolka, tam konc srednje šole, ko jih res debelo pogledaš, ampak tam je bila pač praksa, le greš po cerkvi, to tudi jaz zdaj delam. Greš po cerkvi, malo pogledaš ljudi, rečeš bi ti.
In to je to, sam pred mašo, tukaj, da se še ima človek čas pogledati in tako. In, ja, to se je kmalo končal. Kakor sem se jaz upirala temu, da jaz pri frančiškanih ne bom več kot pri cilki, bolj mi je Bog sporočil take zanimive stvari. V stilu tem meseca maja sem jaz kar naenkrat sicer športnik, skup medaljam iz dolgih prog, še v srednji šoli zelo tekaški, dober, okay. Tekaški, dolgo pregaš. Jaz kar naenkrat nisem mogla prijeti v drugo nadstropje študentskega doma, brez da bi se upihala kot ne vem kaj. Nisem prišla na Rožnik. Jaz, ker sem prej ne vem, kje vse lazla, zato ker je bilo to vse prenaporno, ker mi enostavno nisem mogla dihati. Neka bolezensko stanje. Bolezensko stanje, ja, tako. Bog naredi, če se ti preveč upiraš, pa se imaš finga in samo zadostnega, ker misliš, da to, da delaš za cerkove stvari, da to te potem neki stane, a ne, da ne moreš biti uspešen. Mimo grede naj povem, da sestre niste imele težav na začetku študija zaradi frančiškanov. Kasnej sem to videla, one sta zaradi tega sploh zdržale vse te pritiske, ker sta imela tam brate in sestre, ki so jim stali ob strani, ampak zato, ker sta hodila na srednjo kmetijsko šolo, ki pač ni ravno dobra podlaga za faks. In zato se je to na prvem letniku odrazil. Pre men se ni tok, pa ne zaradi tega, ker nisem bila aktivna pri frančiškanih, pa pri vseh misijonskih krožkih, pa posod, ampak zato, ker sem vsem hodila na gimnazijo, pa je bil prehod lažji. Kakorkoli, jaz sem takrat zbolela. Doktori niso imeli pojma, kaj mi je, ampak stvar je bila tako resna, da se je meni, da so pol po nekaj časa ugotovili, sapnik, ki ima sicer premer 14 mm, se je meni zožal za 80% na 2 mm. Ja, takrat pač ne moreš dihati. Ko so končno doktori ugotovili, kaj se je zgodil, ne, kaj je, niso vedeli, zakaj se je, so samo rekli, ma ti imaš vežda nekje tam zgore, da si sploh še živa in da hodiš okrog. Jaz nisem bila samo še živa, ne, ampak sem takrat, bolj ko je on mene stiskal ta sapnik skupaj, bolj sem jaz aktivna ratvala. Pet nisem mogla, zato so se takrat odprle stvari. Prišli so do mene, če bi bila si pa zdaj animator. Drogo, ne? V zboru, ja? Pa nisi mogla biti. Nisem mogla biti več. Jaz sem bila prepričana, da hočem biti v zboru. To ni šlo. Jaz sem bila prepričana, da imam tako čudovit glas, da zbor je edina stvar, ker je vredno, da jaz sem. In potem zbora nisem imela več. Poklical me je pater Silvin, pa pater Marjančuk. Pa bi ti bila animatorka, pa enkrat eden, drugič drugi. In potem sem začela ugotavljati, kaj je to animatorstvo. Izkušen s tem prej skoraj nisem imela. Ker kot sem rekla, sem bila iz ene župnije, ker, ok, bila sem celo na duhovnih vajah, parkrat pri sestrah v Smiljankah, v Šentjaku, bo tudi po enem čudnem spletu okoliščin, drugih izkušenj nič nisem imela. Jaz se nisem izpela do takrat, ko sem študent bila. Kot imamo zdaj veliko mladih, ko so tako hitri animatorji, da pravim, da se izpojajo, ko študente ratajo. Jaz sem bila zagnana, ko sem študent ratala in mi energija še do zdaj ni zmanjkal. Se pravi, začnem tam z animatorstvom, najprej prvo obhajencov, pa smo že za tretji, četrti razred delali za skupince. Hkrati je bil ta študentski verov, ko si ga preomenil, ko se pater Kristjan pojavi. In tam iščemo, kaj se da vse narediti, pa ustanovimo gledališko skupino, pa naredimo kolesarjanje. Skrbim za maše študentske, zato da so, ne samo, da sem jaz tam, ampak zato, da so tudi vredno bravci. Mislim, da sem to enih 5 let skrbila ampak za vse ovodem. Kako dobiš toliko funkcij kar naenkrat? Mislim, vse vem, da te takoj pohopsajo. Če... Ni kar naenkrat. To je problem nas ljudi, ki imamo idejo, kaj bi se dal narediti. In ko te nekdo vpraša, imaš kakšno idejo, ti rečeš, tole bi šlo in potem ni samo pri ideji, ampak a bi ti to speljala. Ti sam je pa tudi na drugi strani dejanje vabljenja. To, da si zdaj že ene trikrat omenila, da so te povabili, da so te vprašali in da tudi ti sigurno, vabiš ja. druge. Ne? Da tako, tudi ti tako. Hodaš. Jaz mislim, ampak, da je ta osebni nagovor zelo, ja. zelo pomemben. Če meni je osebno takrat ne bi nagovorila, spok nisem vedela, da to obstaja. Tudi če bi nekje na enem plakatu videla napisano vabimo animatorje, jaz nisem to. Ker je pa nekdo prišel pa rekel, da je prid, pa jaz tega ne znam, a se boš naučila, a ne? Mi smo imeli dejansko potem animatorji skupaj s patrom Silvinom vsak teden, to je bila bistvo kateheza že. Tako smo se šli čez celo temo, ki jo bomo obravnavali in pa smo mi dali idejo, kako bi to otrokom predstavili. To je bil zelo, zelo dober verok. No? Ja, ampak kaj misliš, a se po recimo po vprečni župniji to vabljenje sploh dogaja? Koliko je recimo na eni XYZ župniji, kjer ni Natalije, tega vabljenja? Koliko vabljen se zgodi? Tako, mi da so bolj matematične dušce. Koliko vabljen na leto se sploh zgodi v eni taki povprečni župniji? Jaz mislim, da je preveč tizga samo iz Ambona, pridite,
To je čist neosebno, to je isto, kot če ni. Mm. To je res za tiste, da kdo ne more reči, da ni bil povabljen. Mm. To je zato, da neki formalnosti. Formalizem. Ja, ali pa na nekem plakatu oglaste se. A veš, Jezus tudi je vabil one by one, ne? Se ni vabil iz Ambona. On je prišel direktno in je rekel, poslušti, kaj boš tile ribe delo, pa iz mano boš nekaj bolj pametnega lovil. Ne? Ampak mi pa mislimo, da če damo na skupni imenovalec, pa iz Ambona povemo, da pa to je to. To nič ne šteje. Mm. Še zdaj, ko imamo že družinsko katehezo, ko imamo predvsej aktivnih tok in tok družina, a ne, trenutno nas je 40 družin v Domžalah, še vedno je skoraj čudež, da ti napišeš, ej, tole bi rabil, kdo se javi. Redki so, ki se javijo. Redki. Takrat si že kar presenečen, čeprav jih treniram v to, kaj jaz vendar rečem, pa je tok lepo videti, če kdo vse se javi. Javijo se, kadar jaz zraven napišem, ne vem, manj korono, ne bom mogla prideti v cirko, imamo to za to za organizirati, rabim ljudi. Zato, da takrat, tebe rešijo se javijo. Takrat stiska napade in oni se lepo javijo. Takrat uštimajo, drugače jih moraš pa ti reči. In moje pravilo je, reci, ti bi to naredil in če ona reče, da ne bo, potem bo. Seveda, če ima nek ekstra zgovor, zakaj takrat ne more. Ne, ni samo jaje, ja, ne, to, kar je zdaj uzakonjeno. Ne, ni samo jaje, ja, če ni, ne je ja. Če je tišina, je tudi že ja. Če je tišina, je tudi že ja, zato, ko se mi zdi, da je treba, tudi jaz sem, vem, da to začela delati pri študentih, ko je bilo, daj boš imel naslednjič vod v mašo, kaj je to vod v mašo, ok, ti razložim, kaj je to vod v mašo, tega ne znam, ma znaš, prid z mano, ti bom povedala, boš to naredil, pa je naredil enkrat, drugič, tretjič in potem so bili vedno bolj pogumni, če jih pa eden ne bi potisnil v to noter, naj to delajo, pa tega ne bi naredil. Ko pa enkrat to začneš delati in sam sebi dokažeš, da to zmoreš, potem gre naprej. Res so redki tisti, ki imajo eno takšno blokado, da res tega ne morejo speljati. Teh je zelo malo. Ti, ampak tebe bi jaz lahko na nek način imenoval tudi kot inkubator za razvoj voditeljev. Ne? Tako ob tebi veliko ljudi raste, neke cone udobja preskoči, gre iz cone udobja v cono učenja in gre v nek širši krog, se nekaj izkaže, nekaj naredi na večjem obsegu, kot je še recimo mesec dni nazaj. Ne? Zanimivi izraz, zdaj so me imenovali mama družinske kateheze, no zdaj sem pa zvedla, da sem inkubator za voditelje. Ne, ne vem, se inkubator je neživa stvar, ampak... Ja, ampak ne, tako se zdiš simpatična. Jaz ne vem, koliko je, gotovo pa komu pomagam, da stopi naprej. Če pogledam recimo zdaj posnetke družinske kateheze v Domžalah, je zdaj 11 let, leto teče in če pogledam prvi musical, ki smo ga pripravili takrat, kako so bili še vsi plahi pa tako prestrašeni, oziroma še najprej je bil pasion odigran, mi vsako leto odigramo za cvetno nedeljo pasion, to je idealna stvar, da moraš nagovoriti dosti ljudi. Ker v pasionu se deluje 12 moških. In če ti dobiš 12 odraslih moških, ker jih nujno rabiš, pa zraven še pilata, pa Jezusa, pa ženske porabiš kot pevke, ki bo zraven pele, imaš ti tam celo občestvo, kako so bili na začetku previdni, reči, tako ja, in kako so bili oni tam previdni, pa tako noč ne bi, pa ko jih zdaj pogledam, recimo, zadnjem musical, ki smo ga nadirali, pa zadnjem pasion, koliko je to razmika. In to so se trenirali tam. Ljudje, ki drugače ne bi imeli, ki trenirati tudi svojih igralskih sposobnosti, so tam lahko to naredili, zato ker so bili v to posiljeni, ker je bila tam ena Natalija, ki jih je to noter potisnala. No? Pa ne samo tukaj, mi tudi družinsko kateheze za srečanje, ko jih imamo, mi pravimo družina za družino. Drug drugmu dajmo, mi smo ta časovna banka, ko je bila nekaj časa nazaj aktualna. Le, zdaj boš ti pripravil temu, naslednjič bo en drug pripravil, vsi bomo imeli pa od tega korist. In jaz sem vesela tega, ker so res zelo redki, ki bi rekli, ej, pa ne bom pripravil. Če prideš do človeka in mu rečeš, lej, tole boš pripravil, na začetku jim je treba dati dosti jasna navodila, imeti tudi nekaj nalog takšnih, ko je vse napisano, že kaj more narediti, samo še izpeljati more, potem postanejo vedno bolj prepričani v sebe, pripravljeni nekaj narediti. Imamo zdaj očeta, ki pravi, meni da je kar eno tema. Prosim, nekaj takega, ko še nič ne vemo o tisti temi, zato ker sem videl, koliko je to dobro za me, ko pol jaz tudi fulno študiram. Jaz dobim od tega, ko temo pripravljam več, kot najbrž tisti, katerim jo predstavim. To tudi pravijo pedagogi, ne, da najvišja stopnja učenja je to, da poučuješ druge. Ne? Ja. Sploh mi, kaj jim rečemo, zdaj pa pripravi temo, ne vem, o Erlihu in prosim pripravijo za starše, za otroke druge triade, pa za otroke tretje triade. Ne? Tri variante. Tri variante na treh stopnjah in oni reče, ok, vsebino imam, zdaj moram samo še najditi metode, da bojo za vsem posod pasale noter. No? Koliko 40 družin je takih, da so
zmožni temo o Erlihu pripraviti na treh različnih ravneh. Ne vem, sprejel jo eden, ja. Ampak tako imamo pa recimo, jaz bom rekla, enih 10 odrasli, ki so tega sposobni narediti v tem trenutku. Bravo. Tako. To je 25%, to je veliko. Si predstavljaš, če bi imela družba? To ni 25%, ker so večina očite in mame, 80, tako da je treba na polovico še dati. Tako, ampak ne. To je pa sva že blizu, ne? Če bi imela družba 10% takih voditeljev, bi bilo super. Ja, bi bilo zelo super. Bi bilo zelo super, zato ker bi se stvari res dogajale. Ker ne bi mi samo rekli, tako je in drugače ne more biti, ampak bi imeli v sebi tisto, ok, kaj lahko izboljšamo, to nam ni všeč, v redu, kaj lahko narediš, da bo drugače, ne? Kaj si pripravljen vložiti, ne dati samo ideje, stoji za tem, da boš pripravil. Posledica je to, kar si preuprašal, ne? Zakaj imaš potem naenkrat velik nalog? Ja, jih imaš, ker velikrat spregovoriš. Jaz včasih rečem, lej, ideja je, bo sprejel drug, ampak vsaj na začetku jo moraš potem tudi izpelati, ker drugače to samo neke govorijo, besedičijo, naredijo pa noč ne. No. Konec koncev, tudi družinska se je tako začela, ne? Mi smo imeli ŽPS, kjer smo imeli temo, da je treba z veroukom nekaj narediti, da ne razmišljamo, kaj bi bilo treba spremeniti. In to je delalo cela Slovenija. Takrat, 11 let nazaj na to temo. A to je bila obvezna tema za ŽPS? Za ŽPS obvezna, knjigco smo imeli in tak naprej. Za vse je bilo. Pač veru, ki je ni vredo, nekaj bo treba narediti. In potem so vsi delali, ne vem, kjer je teorije. Sam koliko se jih je pol prelil v prakso, ne? Ne vem, ta se je. In mislim, da je bila tudi takrat edina, ne, ker smo jo pač nekako uspeli spraviti v družinsko katehezo, ampak to se je lepo sestavili. Bog je najprej poskrbel, da s njo že pa se prišla, potem je poskrbel, da je to bil odlih čas, ko je moj otrok šel prvi razred, se pravi, da sem že imela izkušnjo, kaj pomeni otroka voditi na redni veruk, ne, da si sam taksist, zgubljaš čas, namesto da bi bil za svojo družino, čim dlje časa, da bi imel neke skupne izkušnje, jaz ne morem iti z otrokom skupaj v glasbeno šolo inštrumenta se učiti igrati. Ne morem iti skupaj z njim košarke igrati. Ne morem v šolo hoditi skupaj z njim. Na veruk pa lahko grem. Ker veruk je pa šola za celo življenje. Nikoli tok ne znamo, da nam ne bi še malo koristilo. No? In to se pa vse skupaj sestavi. Mnogo ljudi pač gre v sistema. Ne? Ok, tudi duhovniki so zadovoljni že, če sploh otroka pripelaš k veruku. Ti si pa v bistvu rekla, kaj bi bilo lahko drugače. Ne? Oborožena sicer z mnogimi že prej študentskimi pastoralnimi študentskimi, s frančiškanskimi. Tudi konec koncu, jaz sem se v Domžale preselila, se pravi, koliko je to bilo, 5 let, 6 let pred ustanovitvijo družinske kateheze. Dejva se mi dva predstaviti v ta čas, ko te družinske kateheze še ni bilo. A ne? Okay. Se pravi, ni obstajal ime družinska kateheza, obstajalo je samo kupica jamranja o tem, da verovuk ni v redu, pa da je treba nekaj narediti, pa ni se vedel kaj. Ok, ti si imela to osebno potrebo, to je ta materinska levinja, veš, tako, tista tako. Otrok, ga bom pustila v ta tradicionalen veruk, tega jaz kot mati ne želim narediti. Ne? Kaj, ste prav in dejansko razumel, ne? Tistih 5 let, ko si prej vprašal, če je bilo kdaj obdobje, ker jaz nisem bila tako zelo aktivna, je še najbolj bilo tem noter, ampak rečemo, ne 3 leta preden se je ustanovila družinska. Namreč, jaz sem bila še v član župninskega sveta pri frančiškanih, ko sem že živela v Domžalah. Nisi še čist zmigrirala. Ne. To je bilo tako, jaz sem celo obljubila patro Pavlo tudi, da jaz bom tako hodila skozi sem, ampak poglej, takrat se najde Janković, ki zapre Ljubljano in ne moreš več z avtom prijeti do frančiškanov. In se seliti z otroki iz Domžal do Ljubljane, pa nimaš tam kje avta pustiti, postane zoprno. In meni je postalo zelo mučno, jaz nisem mogla do frančiškanov na vrtce pripeljati, hoditi tja na sestanke in vse to je privedlo do tega, da sem potem rekla, ej, jaz pa ne bom več član ŽPS tukaj, zato ker ne morem slediti. Čez teden se mi ne da hoditi nazaj, da bi še tukaj nekaj naredila. Vidim, kaj vse bi bilo treba narediti, ampak mi zmanjka energije, ker je do sem 15 km, jaz imam pa 2 otroka. A si na nek način ocenila, da vso to energijo, ki bi jo za vožnjo pa transport dala do centra, lahko bi jo bolj pametno vložila v to, da boš bolj aktivno v Domžala. Točno tako. Sam je pa to tveganje. Ne? Domžale niso bili nikoli pastoralna puščava, ampak vendarle ni bilo še, tega. Drugač so delali, se zato tudi nismo tja začeli k maši hoditi, zato ker maša pri frančiškanih je bila, noč kudga, če otrok se malo sprehodi, ne da kriči, ampak lahko se sprehodi, pridige so bile res njim namenjene. Domžalah je bilo to dosti bolj tako tišina,
Starši se niso upali otrok pripeljati. Mi smo naše imeli, smo jih malo skrivali, tam, da je tukaj pa pazi, tukaj si pa zdaj druge prmaši. Tako in pol čutiš, nekaj bo treba spremeniti in potem si rečeš, ok, jaz sem zdaj tukaj, dve možnosti imam, ali se še vedno vozim k frančiškanom, ker je super in imam jaz za vse poskrbljeno in me poznajo, dela imam dost, lahko naredim, kar hočem, me celo razvajajo, ker vse podprejo, ali pa se grem to, da nekaj tega življenja, ki sem ga začutila, da je lahko v cerkvi, pa ne sem v Domžale. In potem začneš v tej smeri migati, v Domžalah imamo katoliški vrtec. Na srečo so moji otroci bili sprejeti v katoliški vrtec, kjer je bila takrat sestra, zdaj že pokojna sestra Ivanka Tadina, ona tudi gotov prosi za našo družinsko katehezo v tem zgori. In ona je bila tudi taka žena, ki je rekla, bomo imeli mi šolo za starše, smo prihajali skupaj in sočasno je poskrbila za varstvo otrok. Na drugi strani pa je mene tudi potunkala, da sem v tem vrtcu začela imeti vsak teden, jaz sem imela službo takrat v bolnišnični šoli po popoldanskem času in dopoldneve sem imela še kar frej, rekla poslušku, ti otroke pripelješ, bi lahko imela ti tukaj še eno uro Frančiškovih otrok. In sem jaz mislim, da to dve ali tri lete imela. Tudi v vrtcu sem pripravljala, to je bila to obdobje suše, ker drugih stvari nisem imela, sem lahko tam delala, ne? A veš, zate je obdobje suše več kot povprečen odrasel katoličan drugačne. Ampak kakorkoli že, tam smo začeli delati, skupaj vzgojiteljcem pripravljati božičnice, pa sem jaz tako rekla, kaj če bi starši pel na božičnicah, pa so starši prišli zraven, pa smo imeli pevske vaje, pa smo se zopet malo spoznali in to se je kar nekako gradilo in potem smo že prišli do tega, zamo pa pasion naredili. Pa še to smo naredili, da smo uvedli, da bojo družine, ki so povezane z vrtcem, enkrat na mesec oblikovale družinsko mašo. Ko Domžalah je bila družinska maša z ljudskim petjem, doben zbor ni bil, preko vrtca in staršev vrtca, pač tisti, ki smo bili iz Domžal, smo začeli vstopati v to noter in ko je enkrat potem prišla do tega, da so naši otroci šli v šolo, konec koncev, jaz sem zgubila družbo iz vrtca, kaj hočem vrtec nazaj hoditi, če moji otroci niso več v vrtcu, pa še par je bilo takšnih, smo mi enostavno lahko začeli družinsko katehezo, so se zelo hitro odzvali po vabilo, ker se mogoče drugače ne bi. Tako pa so imeli izkušnjo nečesa, pa so rekli, mi želimo v skupnosti biti naprej. No pa kaj bil zdaj tist preklop iz A v B v smislu, smo tam sanjali, kaj bi bilo z verukom treba narediti, kaj je bilo pol tista prva stvar, ki ste jo probali? To je bilo zelo hitro. Mesec maj je bil, ko sem jaz na ŽPS rekla, imam idejo. Jaz predlagam, da namesto običajnega veruka ponudimo še eno možnost za veruk. Temu veruku se bo rekla družinska kateheza. To smo si izmislili. Sem že predebatirala stvari z svojima sestrama, Jano in Mihelino, ker sta obe katehistini, jaz nisem, jaz sem samo animator bila, tudi predsednica Frančiškovih otrok in mladine, tako da nekaj izkušenj sem imela, tudi nekaj pogleda čez mejo, ker smo pač v okviru Narodnega sveta kar precej šli naokrog, da sem spoznavala, kaj vse se da dogajati. Ne. Zdaj, ampak sem z njima predebatirala in se strinjata, da bi to bilo mogoče narediti. Kako bi to zgledali? In jaz sem imela pripravljen scenarij. Ja, to bi mi imeli takole, 60 minut bi trajalo, cele družine bi prišle skupaj, imeli bi kratek skupni uvod, nekaj bi zmolili, nekaj zapel, potem bi šli pa večino primerov na razen posebej otroci, tamejhne, predšolski, prva triada, druga triada, takrat, če nismo imeli tretje triade na začetku, starši posebej, za vsakega bi bila neka tema pripravljena, in potem bi po 45 minutah stvar zaključil in to je to. Pa me gledajo, pa pravi en oče, ja, vredo se, to bi bila pa dobro interesna dejavnost v župnjesneka, ne, ne, interesna dejavnost. Družinem je treba pustiti, da so čim več skupaj. Zato se lahko gremo to samo, če je to namesto običajnega veruka, da ti lahko izbereš običajni veruk ali družinsko katehezo. Tukaj so bili skeptiki, predvsem laiki in to mladi starši. Kako bos pa učila veruk? Ja, kater delovni zvezek boste pa uporabljali, če boš imela tri razrede skupaj združene? To je za oratorij, tam so otroci med seboj pomešani. Ker jaz sem s tem prišla, jaz sem tudi sama kar nekaj oratorijev, pri frančiškanih vodila, a ne, še potem v sušnih letih, ko sem že imela otroke, sem imela čas za to, se neka, če tam kateheza lahko za tri razrede skupaj, potem je lahko tudi vsak teden ena ura kateheza za tri razrede skupaj. Kaj pa delovni zvezki? Tukaj mi je prišlo prav to, da sem jaz učitelj, ko sem povedala, glej, jaz kot učitelj imam nalogo, da otroke naučim matematiko. Vseeno je, ali uporabljam delovni zvezek ali ne. Sploh pa ne, da bi bil predpisan en delovni zvezek, ki se ga bi uporabljal 40 let, brez da bi se kar noter koli spremenil.
Mi tega ne bomo imeli. Naš edini učbenik bo svetopismo, otroc bo imel pa še zvezek zraven in to je to. In za čudo je potem takratni župnik, Janez Šimenc, da je v Kranjski Gori, mislim, da še vedno, je rekel, veste kaj, gospa Podjavoršek, on je bil zelo strog. In redko kdo se mu je upal kaj reči, zato ko so se bali, da bo rekel ne. Ne? Bi sem pa rekel, če je bilo vprašanje, imate kakšne predloge, jaz imam konkreten predlog. Poslušajte, če zberete 5 družin, vam dam še katehistinjo in lahko to začnete in je to namesto verouka, kako bo z ocenami, jaz sem takoj povedala, jaz verouka ne bi ocenjevala, to je bil tudi en preklop. Kaj boste spričevalo napisali? Napisala bom, da so opravili. In napisali bomo noter, kje so bili aktivni. In to še zdaj delamo. Mi ne dajemo spričevala za oceno, ampak samo obiskoval je družinsko katehezo, to je na desni strani, na levi strani pa napišemo. Sodeloval je v trikraljevski akciji, bral je berila, prošnje, odvisno, kako so stari otroci. Bil med pripravo, ne vem, za pasion eno stvarco, bil je skaut, ministrant, pevec, tako. Igral je z violino pri maši. Vse to jim piše noter, da imajo dnevnik, da lahko kasneje pogledajo, kdaj so prvič v cerkvi naredili kaj pametnega. To je noter zapisano in on je rekel lahko, 5 družin. Če pa jih ni 5, potem pa ne. In potem sem jaz čakala, da dobim teh 5 družin. Celo poletje je minilo, bil je že 10. avgust, ker nismo vedeli, ali bomo septembra štartali ali ne, ker sem imela samo 4 družine. Ker jih res ni tako enostavno dobiti na začetku. Ja, pa sploh poletne. Ne? Sploh poletne, pa konec koncev ne pozabimo, jaz sem se v Domžale preselila, jaz sem bila takrat šele 6 let v Domžala. Nisem bila ti jaz tam neka persona, ja. Tako noter. Potem me nekega dne pokliče ena družina pa pravi, čuj, posluš, bo potem to? Pa jaz rečem, hočeš reči, da je vaša družina zraven? Ja, itak. Ja, zakaj mi niste povedali, ker to sem jim pa sporočala? Zdaj nas je 5, smo sklicali prvi sestanek, tam konec avgusta. In na prvi sestanek sem župniku povedala, imamo 5 družin, je rekel, prav, začnete. Njega ni bilo zraven, res je imel ogromno stvari. To je velika župnija in on imel dobenga pomočnika, dobenga kaplana, za vse je bil sam. Je rekel, prav, začnite in pol po sestanku me pokliče, kako je bilo. Pravim, super je bilo. In koliko vas je prišlo? Je prišlo vseh 5? Sem rekel, ne 5, prišlo je 12 družin. In iz tega potem je naprej šla stvar skozi. Se pravi, redki so tisti, ki upajo tvegati na začetku, ko se pa stvar začne dogajati, potem pridejo. Mi smo pač napisali, da je to pilotski projekt, dobesedno tako. Jaz ne vem, da bi kje v Evropi obstajal ali pa na svetu, če obstaja. No, verjetno, ampak upamo, če ne veš. Ne veš, mi smo se zdaj potrudili, da smo naredili en posnetek za podnapisje angleški, mi ga malo lansirali ven tudi na svetovnem srečanju družin. Ravn zato, ker ni treba, da vsak rojeva na novo. Ta stvar je zdaj, na začetku je bilo seveda vprašanje, prvo je bilo, preden se je družina pridružila, je bilo, ali se gospod župnik strinja? Gospod župnik se strinja. Ali imaš škof kaj proti? Pa smo rekli, ma nima nič proti. Ker ga nismo vprašali. Še ni vedel, ne? Zdaj škof je to priznavajo, pa so, mislim, da po 3-4 letih so škofi dejansko preko katehetskega urada dal družinsko katehezo kot eno od oblik kateheze. Tako da zdaj je to formalno, takrat ni bilo. Mi smo bili res tisti začetki, ne. Tudi starši so se upisali na družinsko katehezo, ampak otroke so upisali še k rednemu verouku za vsak slučaj. Jaz sem rekla, v redu, ni težava, pa so pa jo opuščali, pa so bili pri družinski. In potem je stvar zalaufala. Ko smo pa enkrat začeli, tudi na začetku, recimo, smo otroke, ki so bili prvoobhajenci, pred prvim obhajilom za 3 mesece poslali tja. Tudi birmancev nismo imeli. Pol, ko smo jih že imeli, smo jih tudi birmance poslali, da so redno hodili tisto leto še z birmanci, na kar so nam oni otrat sami rekli, da je to res čuden, da 2 leti so bili na družinski katehezi in so zelo globoko šli v vero, potem so prišli pa skupaj za večino, tam so prišli, se veste, preveru, ko se otrocka molijo, že ne vem kaj vse, pa tisti, ki se ne znajo pokrižati. Ne? In zdaj, če so prišli iz baze družinske k rednemu veruku, so padli stopničko niže in to takrat pred zakramenti, ki bo mogel iti više. Tako da smo potem kar malo vedeli, pač to je sam župnik rekel, ni težava, mejte vi prvo obhajence skozi, vidim, da jih zelo dobro pripravljate, je vredo stvar, in so tudi zdaj birmanci skozi z nami, zdaj je tudi tretja triada, s tem, da grejo po birmanske skupine, kjer se pa pomešajo potem z ostalimi in so tam malo sov, rečemo temu. Se mi zdi tudi dobro za vse starše prvobhajencev in birmancev v Domžalah, recimo, da je zdaj že razmerje tretjina družinska, 2/3 ostale, nekje tako pride zdaj že, odvisno kjero leto, kot ti naši starši tudi na druge starše zelo dobro vplivajo. Ker imajo izkušnjo,
ni treba več duhovniku govoriti o tem, kaj je to vera, kaj pomeni vero živeti v praksi, ampak so to laiki, ki povejo, glejte, mi to delamo tako pa takole, pa nismo to neki fanatiki. Mi smo ljudje, ki smo zelo dobre volje, radi pa delamo marsikaj skupaj. Mm. Ne samo k veruku hodimo, ampak tudi na počitnice v gore, kamorkoli. Mm. Ja, kaj so še te nadgradnje? Vem, da ste na morje hodili, gore, hodim. Na morje pasioni, zdaj že precej božičnice. Časa. Tako, tako. Vsake to časa naredimo kakšen musical. Recimo, če hočeš otrokom prikazati, kaj je to Marija, pa kdo je to Marija, pripravi še en dober musical, pa vse v Mariji, kar veš noter spraviš in potem nastanejo to take lepe stvari, ne vsak dan, je tudi za katoliško cerkev konec koncev. No? Potem pasion vsako leto. Mi smo bili kot družinska kateheza, sicer smo bili tam, smo potem rekli, da smo župnija Domžale, smo dobili 6 pokalov za največjo skupino na maratonu Franja, kolesarskem, družinskem kolesarskem maratonu. Ko smo se mi prvo leto prijavili, nas je bilo 120 ljudi iz Domžal. To je ena taka stvar, ki se upaš narediti zato, ko veš, da imaš iz družinske kateheze, ne vem, 105 ljudi, potem jih imaš pa še par ljudi ostalih zraven in je meni bilo nekaj fenomenalnega, ko so mogli tam sred BTC-ja govori, da pokal za največjo skupino pa prejme župnija Domžale. So ga pa lukinali ali so še? Ne, dodali so še en pokal. Aha. Tako da je bil potem za šole in za največjo skupino, da sta bila potem 2 pokala. Uh-huh. Ne, niso ga ukinali, mi smo potem prej, pa si prišel do ne vem kjere številke in smo pa nehali, tudi korona je prišla pa tako. Uh-huh. Moje otroci so zrastli, no, to se pozna, ne. Ja, ja. Bi rabel si že bolj, ne, kolesarska navdušenka kot povprečen Domžalčan. Ja, mogoče. Ja, je res, da jaz sem vedno, pa to je, jaz sem vedno delala stvari, zato tudi mi ni bilo treba nikoli prekinati, sem vedno iskala tiste aktivnosti, kamor sem se jaz lahko vključila s tistem trenutku, ki je bil takrat. Se pravi, ko imam jaz otroke, ki so predšolski, iščem dejavnosti v vrtcu. Ko imam jaz šolske otroke, ki bi radi gibanje, iščem dejavnosti, ki bojo tudi mojim otrokom dobro dele. Pa smo šli skupaj z župnijo, z družinsko na Triglav, recimo, ne? In tak naprej. Ne? Tako da teh stvari je veliko in so pomembne. Dlih to kot redni veruk so pomembne stvari, ki se dogajajo zraven. Za gradnjo skupnosti. Ne? Za gradnjo skupnosti. In mi tudi skrbimo nekako na 14 dni zdaj za mašo družinsko, s petjem, znotraj družinske kateheze so veseli kristijani. Sodelujemo pri mašah, ljudje kaj pričujejo, če ne z drugih s kakšnimi uvodi in tako. Skrbimo za to, da so to res take maše, nekateri jih imenuje koncertne maše, ker je to neverjetno, kaj se zgodi, če začnejo vsi, ki znajo inštrumente igrati, te inštrumente uporabljati. Pa je bila zopet taka dobra stvar. Na začetku smo imeli eno mamico krasno, je igrala klavijature in mi nismo rabili drobenega drugega, ker je ona vse obvladala. Pa en nekem trenutku ni mogla biti več zraven in tako. In jaz tisto, oj, kva pa zdaj ne naredimo smola, joj. To bo nivo tok padel, če imaš ti enega glasbenika, ki tam rastura stvari, zdaj pa kaj. In potem ti tarnaš. No, glejte, če kdo zna, kaj igrati, res naj pove, pa naj pride, ne? Pa se kar naenkrat pojavite dve mamce, ki pravite, mi dve smo pa nekaj igrale violince. Ja, prineste, bomo vključili, pa otroke, ki so igrali zraven. Mi imamo zdaj res okay, orkestrček znotraj družinske kateheze. Godalski orang, prinesejo ljudje, kar začnejo klavirje igrati. Jaz se enkrat sem ga pa igral. Pa ti rečeš, ok, ženska, gremo na izlet, tudi žene hodimo na privat izhode. Tukaj treba pa mašo pripraviti. Pa moški reče, prav bomo pa mi tokrat. Pa mi malo gledamo, kako bo to zgledal, ker nimajo tistih pianistov, ko bi jih mogli imeti, pa tako. Pa se oni pritegne ven, ma bom jaz bas kitaro igral, jaz bom boben zaigral, jaz bom na klaviaturi dar, on igra klaviaturo. Hočem reči, da to, da vsako pomankanje rodi potrebo potem, da mora tja nekdo vstopiti. In to je treba potem še samo izkoristiti in najditi nekoga, ki bo v to povabil. Predhodno rabeš pa zavedati se te lakote, ne? Pa sploh dobiti okus tako. Tega, da to imaš. Ne? Tako, tako. Ja, zavedati se moraš, ker če se tega ne zavedaš, pa boš rekel, ah, nič, kaj ga bojo danes organizal, igral, pa je to to. Ne? Daj mi povej, to je zdaj z vsemi upgrade-i, da rečem z lepo slovensko besedo, postal velik stroj, ki se pač vrti redno in zdaj je to pomankanje že mogoče bi tega bilo lahko kar mal strah, ampak zahteva pa res svet človeka plus. A ne? A lahko ti to sploh zdaj izprežeš oziroma kaj bi bilo? A imaš kdaj strah pred tem, da bi se to napol zmanjšal, pa da ne bi bilo več? Ker to lahko rata eno suženstvo, a ne? Če moraš pol poganjati ta stroj, ki hrče kot istem kolesu. Se človek se sploh ne zaveda, koliko časa porab za te stvari. Ja. Ampak ko je prišla korona, pa se je vse zaprlo,
Tam čist na začetku, rečemo prva dva tedna, pa smo itak začeli migati nadaljavo. Mislim, mi nismo spustili niti ene ure družinske kateheze. Mi smo imeli vse ure družinske kateheze. Namreč jaz sem učila matematiko, delala nadaljavo, to poznala in jaz sem takoj preklopila v verouk nadaljavo. Res, niti ene ure ni bilo spuščeno, ampak to je bil samo tist verouk, ni bilo pa vseh drugih dejavnosti. Odpadal je pasion, smo dali star posnetek, odpadal je to vse. Jaz sem kar naenkrat ugotovila, jaz sem takrat za službo posnela, jaz imam zdaj zbirko gradil video razlag celotne fizike osnovne šole in ogromno matematike tudi. Tok časa sem imela, da sem vse to lahko naredila, zato ker nekaj časa nisem imela možnosti svoje energije dajeti v žepnijah. Katehizo, ja. Takrat sem jaz ugotovila, kaj pomeni. Kaj je ekvivalent temu, ne? Ja, kaj ti lahko narediš s vsem tem časom? Ja, pridejo kakšni dnevi ali pa kakšen vikend, ko si rečeš, ojoj, danes bi pa jaz bil samo tako na off, eni maši bi šel online, ostalo bi imel pa jaz čas vse zase. Ne bi vstal v nedeljo zjutraj ob 6, pa začel pripravljati note skupaj, da bo za vse pripravljeno. In takrat si zaželiš reči, ojoj, jaz tega ne bi. Sicer pa, ko greš v to noto, rečeš, kakšna škoda bi bilo, če tega ne bi bilo. Ampak se učim pa iz tega enega, da je pač treba dobiti toliko več sodelavcev in delo toliko bolj razporediti. Ker jaz mislim, da če komorkoli postanejo stvari preveč naporne, je takrat čas, da razmišljiš, kako narediti stvari drugačne, da bojo vzdržne, pa to ni nujno, da bojo na kvaliteti izgubile. Ampak bo postale malenkost drugačne. No? A si se tako. Že soočala s tem malodušjem, recimo, da... Ja, ja, pride kakšen dan. Ne pa vse, ampak prva, tudi to, da ljudje rečejo, a veš, tist, o, dajmo mali spreš, to je preveč, men se nadal več tega. Ja, jaz je tako, jaz vedno vsem družinam povem, poglej, ena stvar je, ki je predružinski obvezna, to so četrtkova srečanja. Vse ostalo je to, kakor zmoreš. Dejstvo je, da več kot bo zraven, bolj bo to tvoja skupnost, to je od tebe odvisno. Samo tega, ko boš eno uro prišel na družinsko katehezo, to še ne bo tvoja skupnost. Kolik pa zmore za zraven? Itak ob nedeljah premaši, tudi tam rečemo, ni nujno, da pridete vsi k 10. Pa itak ostalim, molite, pripravite uvode, berte berila, poj na drugem koru, vse v redu. Tudi mi imamo nekaj ljudi, ki niso iz Domžal, so iz drugih župni, ker pač družinske ni povsod, pa pridejo. Tam tudi spodbujamo, sodeluj v svoji župniji, ne hodi sama. Ne? In seveda, ja, kdaj ti pride, da rečeš, ej, tako, tudi kdo v družin ne zmore v nekem obdobju, rečeš, ne se znemirjati, prišel bo čas, ko boš tudi ti zmogel. V bistvu jaz vidim bolj težavo to, da te družine, ko so, ko vidijo druge družine, kako dajejo, da imajo slab občutek za to, ker ima mogoče 5 otrok, pa ne more v tem trenutku to dajati naprej, ne? Rečem, počaki. Prišel bo čas, tvoje otrok bo izrastel. Zdaj naredi toliko, koliko lahko. V nekem trenutku boš pa ti začel pijačo pripravljati in dodati naprej. Ne se znemirjati zaradi tega. Seveda se kdaj pozna potem pri tistih, ki imajo več projektov tako zazraven. Jaz vedno spodbujam. Glejte, vse to lahko delate ob družinski. Jaz vas vabim, da bi vsak vzel vsaj eno stvar. Zato so zelo dobre stvari, recimo šmarnice, pa zdaj le imamo molitve od obventnem vencu. Nadaljavo. Daljava je za marsikaj tudi dobra, se vsak večer dobimo skupaj. In ena družina komplet pripravi celotno molitev. Jaz trenutno pri teh družinah bolj čutim, da jim je hodo, ker ne morejo sodelovati. Seveda so pa to tiste družine, ki vejo, da se tega želijo. Imamo seveda še veliko družin, ki jim je čisto za en za vse skupaj, ne? Ampak tiste niso pri družinski katehezi. V družinski katehezi pridajo tiste, ki so se zato zavestno odločile, ker so rekle, želimo dati otroku in celi naši družini nekaj več. Že za učlonitvijo se zavežeš k neki aktivni participaciji, tako, ne? Tako, s tem, da mi potem tukaj res dol devamo, je pa lažji, ta stroj ni odvisen samo od mene, ti ljudje lahko zdržijo tudi brez mene že in jaz sem prepričana, da tudi misliš, če karkoli pride. To veš? Ker to je pa res, takrat se pa vidi rodovitnost, a veš, ja. Ko gre voditelj stran, pa stvar ostane, ne? Kako, kaj ti daje upanje, da je tako? Upanje mi daje to, da zdaj, tudi če jaz kdaj pač zmanknem, ali zbolim, ali kar koli je, pa ne morem delati, stvari tečejo naprej. Lek zdaj smo imeli akademijo včas brezmadežni, jaz sem zbolela, korona, bodi doma, ne? Oni so imeli ene napotke, to je bil res tako naraklo narjeno. Jaz sem še vedno vodja nadaljavo, a veš? Sem bila nadaljavo, ampak sem že lahko vstopila. Pred časom ne bi bili oni sposobni tega sami spelati. Ne? Torej, vidiš ta rast, ja, matematično, odvod vidiš. Tako, vidim to rast in vidim,
da bi se dali, sigurno se bi spremenili. In tudi ni nič narobe, mi vemo, pri matematiki imamo sinusoide, gor, dol, gor, dol, to je normalno povsod. Mm. In zagotovo, ko bom jaz šla v stran, je bilo tudi pri Frančiškovih otrokih tako in povsod. Je mala razlika, ampak pride pa potem drugače pa gor. In spravim tem dol in gor ni nič narobe. Mm. Ker če bi šli sem gor, bogi za namci, kaj bo mogli nadelati, da bo tisni vodo segali. Torej je boljš, da čuvar mal pade, pa se lepo začne zlagati gor, pa je zopet gor, pa so zadovoljni, poglej, kako napredujemo. Grozno je tistim, ko so v tisti fazi, ko sem pol dol. Smo že imeli tudi primeri, ja, tako, ko sem jaz prišla k družinski, imeli smo temo, kako odreagiram, kje sem jaz kot voditelj te stvari. Ko sem prišla tja, oni niso vedeli, da si izmišljujem, ampak sem rekla, gledajte, jaz sem dobila, mož je dobil službo, ne vem kje v tujini, cela familija se bo tja preselila in mi moramo zelo tole uro moramo res najdeti nekoga oziroma skupino, ki bo družinsko pelal naprej. In sem videla takrat, da ne bo stvari propadle. Ljudje so začeli iskati, kaj lahko delajo, ne kaj ne morajo delati. Seveda so si na koncu odahnali, ko sem jaz povedala, da je bil to samo za to, da je stvar bolj dejansko prišla, da ni bilo samo hipotetično. Ampak jaz sem videla, da so ljudje, ki znajo migati, ki znajo narediti stvari. Ampak tema je bila kaj, kako reagiram na težavo, ali kaj je bila tema? Mislim, da je bilo to, da mora vsak od nas prevzeti svoj del. Tako, da vsak od nas, ne vem točno, kaj je bila tema. Izkustvena katekeza. Zelo izkustvena je bila. Verjeli so pa čist za tega, ker moj mož je pač res veliko na poti v tujini in se jim je čisto verjetno, da bi se kaj takega zgodilo. Tako. Eni so tudi jokali, ampak... To je pa tebe potolažilo, da vsem se je nekaj zgodilo. Ne, mislim tako, ne. Zdaj so bili šokirani, so gledali, ampak pri meni so navajeni marsi česa. Zdaj se že smejo, ko jaz rečem, lej, imeli bomo program, ne vem, na morju. Jaz nočem tam, da bi zdaj ljudje, ne vem, vadili en musical, pa zato nič od morja imeli, ampak jim samo rečem, bomo pripravili program in mi že pišemo plakate, naj pridejo gledati, oni še ne znajo stvari. In jaz rečem, ne skrbite, do takrat imamo še toliko časa. Oni gledajo in najprej so bili skeptični, ko pa to trikrat uspe, pa rečejo, zaupamo. Mm. In tukaj se mi zdi, zaupaj sebi, pejdi. To je to, ja. Potem so vas pa že začeli tudi kopirati, oziroma ne čist kopirati, ampak vas vzeti za navdih tudi v drugih župnijah in tukaj je pa potem že ta rodovitnost, ne? Ko se pa jaz že sem, stvari jaz sem vesela tega, da se stvari tvoje pobude širijo. Dogajajo. Tako. Mi smo začeli ravno zaradi tega, ker je bilo ogromno klicev, ogromno ljudi pride pogledati, kako to teče. Jaz zdaj že ne vem, po mojemu že 8 let hodim na teološko fakulteto, kjer se srečam s vsemi bodočimi novomašniki in jim predstavim družinsko katehezo. Tako, predstavim model družinske kateheze, tako da ga poznajo, ko tam odidejo, o tem smo dobili povabilo in se na to rada odzovem. Tudi Slezijanci so nas recimo poklicali, ne predstavimo, mar se katera župnija tako pokliče. Velike pa tudi tega, ko kličejo župni lajki. Mi bi želeli nekaj narediti. In se potem oni informirajo, potem doma povežajo župnikom in gor in dol in zdaj ratujejo skupince. In jaz mislim, da je to smer, kjer bo počas tako, da vsaj vsaka dekanija bi bilo prav, da bi imela vsaj eno skupino družinske kateheze. Zato, ker je to ena krasna skupnost, res taka, kot je bila v prvi cerkvi, kjer smo skupaj v dobrem in slabem. To so ljudje, ki so res povezani. Ko se enkrat v taki skupnosti ni več dilema, komu boš rekel za botra, kar jih ima drugače veliko, recimo za birmanskega botra, krstnega botra, komu dati. Tukaj noter so zdaj vse prepleteni, drug drugega nagovarjajo. Tako da zdaj je stvar že razširjanja družinske katehize. No, v osnovi gre za to, da smo najprej ljudje šele pol kristijani, a ne, in da tudi cerkev je najprej skupnost, šele potem je Kristusovo telo. A ne. Ja. In mi moramo v cerkvi zelo gledati za to, da tiste potrebe, ki jih imamo kot ljudje, to je druženje, športanje konec koncev, naši moški redno hodijo športati skupaj že par let, povabijo še koga drugega zraven, če pride, ampak oni so tam skupaj, da te potrebe začnemo uresničevati v župniji. Ker potem bojo ljudje dobili, kar potrebujejo in maša jim bo naenkrat postala veselje, ne več nuja. Ti bo hudo, če ne boš tam, ne pa več nuja. No? In to se mi zdi. Ti, ker ti razpletna stran je, če bo šel kdo pogooglati? Ne, napiše družinska kateheza Domžale, pa bo slejko prej dobil. Mnogi pravijo in tudi jaz se na nek način strinjam, da tale aktivizem
ni vedno rešitev, ne? Ker ti si vendarle zdaj le vse čas govorila o aktivizmu, ne? Se pravi, treba je delati, treba je to dejavnost, ono dejavnost, tretjo dejavnost, ne? Ampak vseeno vse izvira najbrž tudi nekje drugje. Ne? Seveda, mi ogromno molimo. Dejansko imamo to srečo, da lahko okušamo, kakšna je moč naše molitve. Ko se je iskal že tankrat, ko je bilo za pap, ne, za škofa, ko ni bilo ljubljanskega škofa, dolgo časa, mislim, je bilo tako negotovo, smo mi rekli, nič, mi bomo pa zdaj molili. Vsak večer, vse družine, ob tej in tej uri smo imeli kar molitveno navezo, sklenjeno za to, da dobimo škofa. To je bil en postni čas, pa mislim, da je bilo potem kar malo na začetku postnega časa, smo dobili mi škofa. In potem mi nismo več vedeli, kva naj delamo, ker molitev je bila uresničena po 4 dneh naše molitve. Pa prej ni bilo nič o tem, da se bo kaj zgodil. Tudi ogromno naših se odloča, zdaj zanimivo, ne, so z družinske katehezi, pa se še odločajo, da grejo v postnem času v Fiat oziroma po novem letu moški v Exodus, kar pomeni, da ko enkrat ti začneš to živeti, sam začutiš potrebo, bi še. Hodimo tudi na duhovne vaje vsako leto. To, da se delujemo pri mašah redno, je isto pač molitev zraven. Mesto se tudi pojavlja potreba, da mi začnemo moliti kot družine in smo imeli molitev pred najsvetejšem vsak mesec, ker smo videli, ja, mi lahko delamo, če imamo blagoslov od zgoraj. Ja. Če ga nimamo, bo tole itak propadlo. Ne? Meni je tudi lepo, ker je postalo čist, ne da se bi kdaj dogovarjali, ampak ljudje kar napišejo, ej, jaz bi res prosil, če lahko danes molite, to pa to se je zgodilo z mojo sestro, to pa to se je zgodilo v naši družini, bi prosil za kakšen oče naš. In to tudi ljudje, ki bi drugače rekel, ma se niso tako zloverni, kaj jim to pomeni, ne? Pa kim je. Tudi mnogi v družinske katehezi so rekli, ko si včasih reče, vsem pridejo samo tisti ljudje, ki so res tako verni, ki jutek že molijo pa vse skozi. Ker niso znali zdravih Mariz moliti. Družinsko so prišli zato, ker so otroci imeli treninge, pa niso vedeli, kam jih ne dajo k veruku, pa so jih k nam pripeljali. Mi smo pa polk malo imeli adventno akcijo, da bomo molili vsak večer, ne vem kaj vse. Ne? In so rekli, pa mi smo začeli moliti rožni venec, ne? Prej z listki, na koncu ga znamo in nam je to veliko pomoč. Tako da, ja, ponavadi se vidi tisti aktivizem, ne vidi se toliko molitev v zadje. Ampak jaz mislim, da je to nujno potrebno. Ker če ne bi bilo tistih luči, ko kažemo na vzven, da se nekaj dogaja, ne bi nagovarjali ljudi. Mi jih nagovarjamo, ampak zato, da lahko pa vse to počnemo, je pa nekaj v zadju. Ko ti začneš pasijon pripravljati, ti ga moraš izmoliti. To je izprem čase kot ikono. Izmoliš, tako izmoliš tudi, ne vem, te stvari, ki jih delamo. Drugače bi lahko matrali, ne vem koliko, to niso stvari, ko so, ne vem, na kakšnem vrhuncu narejeno, dotelano, vse stvari. Vse so pa srčne. In to, da so takšne, ko jaz čas gledam, kako to pišeš, ko rečeš, o tole bi, ne, pa malo razmišljaš, pa hodiš, pa in potem, ko naenkrat na vdih pride in začneš delati. Jaz vedno takrat rečem, ma to je od vzgorje prišlo. To je od vzgorje prišlo. In redko je treba kaj dosti popravljati potem. Jaz mislim, da smo mi res orodje našega Boga in on uporablja naše roke, ker svojih nima, naše noge, ker svojih nima, naša usta, ker svojih nima, mi se mu moramo dati pa na razpolago. Zdaj, ko sva tako lepo opisovala vse to, kar se počne, pa kar se dogaja, sem res dobil to metafora, veš, poti 40 let skozi puščavo, a ne, ker se pač ponavlja, cikli so, a ne, zelo velik, ne, 11 ciklov si recimo že ste zdaj obrnili in meni je ta metafora gorečega grma zanimiva ravno zaradi tega, se je pol Mojzes bil v stiku z Bogom tudi sprotja, ne, ampak na začetku je pa bil tist goreči grm, tisto poslanstvo, ki mu je dal dovolj energije, da je 40 let ustrajal, ne, se je pol še sprot do filavu, ne. Kaj je zdaj tist, če bi nazaj pogledala na celo življenje ta tvoj goreči grm, kaj je bila tista energetska bomba, a so bili to frančiškani v Ljubljani, ali ste bili to sestri, ali je bilo to res ta levinjina potreba potem, da otroka nekam da? Kaj je bil ta goreči grm, če bi ga znala v eno bombico zapakirati? Jaz mislim, da se je osnovni preboj naredil v bolnici na Golniku. Prej sem omenila, da sem pač v prvem letniku, se prav pri svojih 20 letih orang zbolela in mogla iti tudi bolnico, tam sem bila 3 tedne z enimi babicami gor. Do takrat sem jaz bila seveda verna, mislim tako tradicionalno verna, ne? Vse zmorem sama. To je tradicionalna vera, vse zmorem sama. Ja, to je tradicionalna vera, vse zmorem sama, hodim pa tja še nekim kmašem, ker se pač hodi, ker tam, ker sem jaz doma, da ohranjamo kulturo. Tako, smo vsi hodili, to je bilo pač del nas, konec, ne. Moliš, ja, seveda se moli, ne, mislim, jasno, ne jese, če ne moliš. Ampak to je dranje besed. Potem sem pa po eni preiskavi
pač preiskave imajo to dobro lasnost, da stvar še poslabšajo. In če se do takrat še nisem dušila, sem se takrat res začela dušiti. In preden so me oni odpeljali v intenzivno sobo, pa dali na aparate, pa tak naprej, sem jaz vem, da se pokrila z eno rjuho čez glavo, ki mi je bilo to grozo, ne, krati soba je bila polna še drugih ljudi, ne, mislim, dve ženski ste še bile noter, in sem začela na en listič čečkati molitev. Osebno? Osebno molitev, to je bila moja prva osebna molitev, šla je pa takole, ne. Dragi Bog, pol sem gledala, kaj ste nastali iz tega čečkanja. Ama še to relikvijo? Mam, to imam jaz doma spravljeno. Dragi Bog, ki si v nebesih, pomagaj meni, ki sem tukaj na zemlji, pomagaj, da bom dosegla svoj življenjski cilj poučevati. Jaz sem namreč takrat bila na pedagoški, matematika, fizika, doktori pa so mi že nekaj časa govorili, da bom mogla študij zamenjati, ker bom ostala brez glasu, ker mi bojo mogli odrezati glasilke, ker je pač zložitev toliko blizu, da ne bojo mogli tega zdržati in tak naprej. Ne? In Bog mi je uslišal to molitev. Ok, pol še trajal nekaj časa, kaj še zopet nisem takoj slišala. So me poslali na operacijo v Ameriko, ker je bil tam neverjetno. Našel so enega kirurga, ki je rekel, da on bi pa znal to operirati tako, da mi glasilke pustijo. Bilo je leta 2000. A to je bil tako redek primer, ali kaj? To je zelo redek primer, ja. Tudi nisem vedela, zakaj je. Pač to bolezen, ki imam, je redek primer. In ko sem jaz šla v Ameriko, a ne, seveda, leh takrat sem bila jaz predsednica Frančiškovih otrok cele Slovenije in mladine, aktivna na stojnenem področju in če en takšen človek mora iti zaradi težav za zdravjem v Ameriko na operacijo, te ljudje začnejo moliti, ne? Ko sem šla gor, so rekli, naši doktori trije te morajo pregledati, povedati, da je stvar to huda, da te pošle gor, da te zavarovalnica plača in tak naprej. Ne? To je bilo na začetku moje službene poti potem, da brez veze, da hodim gor k... Mislim, brez veze, da ne vejo, če je smiselno, da grem tismo trenutko gor, ker je sapnik toliko zelo zožen, da si doktor gotov ne bo upal operirati, ker je preveč zožen. Ampak, da naj grem, ker je že vse zmenjeno, da me bojo poslali domov in bom potem šla čez par tedno po eni oring terapiji, kemoterapijo ti potem dajo nazaj gor, ne? Zekle so, ok, v redu. Ampak, prvi čudež, ko se je potem zgodil, ko je Bog začel odgovarjati na tisto mojo prošnjo tam, je bil ta, da je ta doktor rekel, da bo drugi dan operacije. To je bil že velik, ker to pomeni, da je stanje bilo že toliko dobro, da se je to upal delati. Operacija bi naj trajala 6 ur, povedal mi je, da mu pol brez glasu 6 mesecev, itd., itd., itd. V Sloveniji je pa takrat, ob tisti uri, ko sem mogla iti na operacijo, jaz mislim, da ne pretiravam, če rečem, da je bilo 100 maš darovanih z namenom, da bi ta operacija dobro potekala. Molili so vsi. To je dobro, če si del skupnosti, pa vsak še svoje skupnosti reče, to se razširi. Kakorkoli že, mene so zbudili po uri pa pol, oziroma niti ne po uri pa pol, po mojemu že prej. A je, preden sem šla v operacijsko, sem še dobila bolniško maziljenje, ker v Ameriki je to normalno, da te predoperacijski ustavijo in rečejo, če želiš, bi. Oni so me zbudili, našli so eno hrvatico, da to do šoka ne bi doživela, ki me je budila. Možete se prebuditi, operacija ni potrebna. Sapnik se je tako razširil, da me niso operirali. Doktorjem v Sloveniji ni bilo čisto nič jasno, ker to so mogli biti trije neodvisni doktori, ki so stvar pregledali. Tudi on je en dan prej gledal pa videl, da je operacija potrebna. Ne? Ampak kar naenkrat je bila stvar tako razširjena, da jaz operacije nisem rabila. In še več... Prav, kakšna doza maš je za to potrebna? Ne vem, koliko jih je 100. Točno bilo, ne vem. Res jih je bilo ogromno. Ne deluje vedno, namenom, ne na isti način. Ampak ta stvar je bila tako dobra doza, da jaz po tismu, mislim, da še enih 5-6 let nisem imela težav s sapnikom. Dobenih, da sem tudi dvakrat normalno rodila, tretjič potem ni šlo. Bog mi je jasno pokazal, ok, želela si imeti glas, zato da boš poučevala. Jaz sem sicer mislila učiti samo matematiko, fizko in takrat on mi je vmes malo oči odprl in zdaj imam tudi možnost, da govorim o tem, da nas ima Bog rad in da, če ga, da bodimo previdni, kaj ga prosimo, ker on nam lahko to uresniči. In se mi zdi, da je iz tukaj ven ta doza, ki prihaja. Vse ti, ko daješ, tudi dobivaš. Ko pridejo krizni trenutki, veš, da je tam ena skupnost, da tudi, če bo kaj težkega, seveda je včasih težkega, seveda greš tudi komu na živcu, na živce, ki si aktiven, pa ti bi tudi kaj zlobnega potaknil za kakšno neresnico obsodil, ne vem, vse sorte se vmes zgodi, pa rečeš,
Halo, in te ima včasih, da bi rekel, zdaj grem pa jaz nekam čist drugam, kjer me nihče ne pozna in bom tam, ne? Ampak... Je ta goreči gora močnejši, ne? Je močnejši. Ostaneš tam in rečeš, ej, toliko stvari sem že doživel, pa jaz nisem človek, če bi rekel človek molitve, to je moja starejša sestra. Ona ogromno moli. Jaz kmal prepustila termine bdenja pred najsvetejšim, ko smo imeli dežuranje na kakšnih duhovnih vajah. To nisem jaz, ne? Tudi druga je tista, ko, druga bom rekla, da je sestra, duhovnih vaj. Vsako leto nujno ene dvojne v tišini, gor dol sem tja, ne? Jaz nisem nič od tega. Jaz sem res najbolj človek akcije. Jaz vem, da ni akcija vse, ampak rečem pa tako, če mi Bog daje toliko idej, pa očitno jih podpira, ker mi je pustil glas, on bi zelo enostavno lahko to črtal. Sam glas mi je bil vzel. Pa jaz ne bi mogla na ta način biti aktivna. Bi mogla iskati neko drugo držo. In rečem, eto, Bog to očitno podpira in dokler bom jaz glas smela, pa dokler bo ideje prihajale, se bo nekaj dogajalo, ne? Pa ne vem, na kjem področju. Jaz nikoli ne rečem, da ni možno eno čisto sledno področje, ampak mislim pa, da je družinska kateheza, upam, da je družinska kateheza zdaj že toliko sidrana, da lahko gre naprej, tudi če mene ni. Zato, ko so jo ljudje sprejeli in ugotovili, tole hrana je pa res dobra, dajte nam povedati, kako se ta hrana pripravlja. In ko enkrat pride do tega, ni treba, da je več tist, ki je začel s tem dela to, ampak lahko to delajo drugi. In to se dogaja. Ne gre sami z naše veje ven, konec koncev imamo družinsko katehezo na Radiu Ognjišče, a ne, odajo, Iskreni je imel neko svojo katehezo, tale center Koroški, ko so, imajo tudi eno svojo obliko. Slovengraške, tam gor, ja. Lej, vzamte, kar vam koristi, mi delamo tako in je dobro, mogoče vi stvar dopolnite, spremenite, pa bo še boljša, delajte. Hvala, Natalija, za to res navdihujoče pričevanje. Hvala za vse dimenzije, ki sva jih odprla. Na koncu tudi to res običajno z gosti pridemo iz gorečih grmov na debato o družbi, življenju, vesolju in sploh vsem. Mi dva sva imela pa najprej debato o življenju, vesolju in sploh vsem in na koncu prišla do enega zelo močnega gorečega grma, ki si ga podelila in res sem ti hvaležen in lepo te je poznat že četrt stoletja. Enako, Matej, ker tako naprej.